Dobro jutro iz Luč. Pravi luksus je, ko imaš do izhodišča planinske ture samo nekaj minut vožnje. Moja baza za raziskovanje gora v Zgornji Savinjski dolini je namreč turistična kmetija Stogle, ena najstarejših v Sloveniji. Luče so gorniška vas, ena od 4 slovenskih in letos delam ture iz vseh 4. Nedavno sem šel iz Podbrda, torej iz Baške grape, na vrh Bače ter na Koblo. Danes pa grem iz Luč, seveda, na Raduho, na tukajšnjo najvišjo in pa najbolj znano goro. Bo pa to kar lep zalogaj višinskih metrov. Parkiral sem spodaj na večjem brezplačnem parkirišču, tik pred mostom čez Savinjo. Glejte do konca, da boste videli, koliko višincev ter kilometrov bom naredil. Za zdaj res lepa pot, najprej spodaj mimo nekaj starih kmetij, nato pa po iglastem gozdu, takem gobarskem, res čudovitem, po pešpoteh in pa zdaj le kar nekaj kilometrov tule po gozdni cesti. Zložen vzpon, ni prestrmo, res prav prijetno. Na 5 kilometrih sem tako naredil samo 600 višinskih metrov. Zdaj se šele začne tisti pravi vzpon, ko se bo strmina postavila po konci. Sem pa tudi že blizu razpotju, kjer gre desno pot neposredno proti koči na Loki. Sam pa bom izbral levo pot mimo Snežne jame ter čez planino Arta direktno na Veliko Raduho. Na Raduhi sem enkrat sicer že bil 2 leti nazaj, ko sem štartal precej više na pobočju pri Radovšniku, no tam je takoj vertikala proti koči na Loki. Sem pa danes videl že lisico, pa srno slišal jelena, tako da vsekakor pestro jutro. Mimo Snežne jame, ki je zaprta po neurih 2023 in zdaj le tule prek planine Arta grizem kolena na Raduho. Za mano je že 1000 višinskih metrov vzpona, lep razgled z Arte proti Rogatcu, zadaj je Lepenatka, vidite pa se tudi Menina planina ter Golte, kjer sem bil na prejšnji turi. Tole pa je razgled, kaj? Spodaj je Robanov kot, nad njim Ojstrica, levo Dleskoška planota, desno v ozadju pogled vse do Grintovca.
Izziv, to pa bo višincev na Raduho iz doline iz Luč uspešno opravljen. Je pa na koncu tempo že kar pošteno padal. Vseeno pa sem za celoten vzpon potreboval 4 ure in pol, skupno s postanki, torej same hoje je bilo za 4 ure, tako da, kot pravijo, povprečen planinec potrebuje za 400 višincev 1 uro. Tule se jih je nabralo skorajda 1550 na dolžini 10 km. Tehnični vzpon ni zahteven, je pa kondicijsko kar zalogaj. Polovica teh višincev je teren kar strm, druga polovica pa ni prehoda takšen zložen vzpon. Zdaj pa tisto, kar imamo planinci najraje, malica oziroma pozen zajtrk z razgledom. Pripravila mi ga je šefica turistične kmetije, kjer spim. Razglede iz Raduhe so res vrhunski. Že na samem vzponu tule s planine Arta, zato se splača iti z Arte, ker se res tam na skrajnem zahodnem robu Raduhe odpre vrhunski pogled navzdol na Robanov kot in pa na Kamniško-Savinjske Alpe. Od velike zelenice, velikega vrha nad Leskoškovi planoti, Ojstrice, Grintavca na Strelovnik ni, da ni. Na vrhu pa so razglede najboljši proti severu. Tam je greben Olševe, spodaj je tudi nesrečna kmetija Bukovnik, najvišje ležeča slovenska kmetija, ki je nedavno pogorela. Proti jugu pa je pod mano Zgornja Savinjska dolina, seveda Rogatec, Menina planina, Golte, Smrekovec, tam je tudi Uršlja gora, malo bolj v ozadju pa Peca. Lep dan, lepa tura. Na Loki sva se še zaklepetala z oskrbnico, borovničevi štruklji pa so bili pika na i. Tura lepa predvsem zato, ker je bila tako zelo raznolika. Na sestopu z vrha pa do Koče še tak malo bolj kamnit teren, kakršnega na vzponu praktično ni bilo. Je bila pa dolga tura, ampak se mi pravzaprav niti ni tako zelo vlekla, niti sam sestop. Z vrha do Koče, debela ura, od Koče pa zdajle tule do Luč pa mi bo naneslo skorajda 2 uri, pa sem kar odločno stopil. Ja, vse skupaj bom naredil 20 km. Zdajle pa ena ledena kopel, da bodo noge sveže jutri za naslednjo turo.